Krasen dan. Prekrasen dan, zares. Je kdo zaspan? Kaj še, zdaj igra bo in ples. Včasih smo morali biti veseli, če bi bilo sploh kaj na mizi. Danes pa tam bojo vse napreveč, šporno lik vsega. Do večjih razvajamo, ko spiju jasne. Mi smo dobre gozdne vile, jezeru smo se umile. Veter nam suši lasi, sonce greje nam roki. Na takšen dan V soncem obsijan, vsak naj bo srečen. ne pa slabe volje ali tečen. Kam greš? Mi smo dobre gozdne vile, naredile bomo vse, da tiste, ki jih kaj teži, osrečimo do konca dni. Kvak? Je to res? Kaj je res? To, kaj pojete? Da vsakega, ki ga kaj teži, osrečite. Seveda. V gozdu nobena žival ne sme biti nesrečna. Tega absolutno ne prenesemo. Ampak jaz sem nesrečna in to zelo. Si mogoče bolna? Ah ne, nisem bolna. Zamorjena sem. Kako? Zamorjena? Ja, zamorjena. Nekaj me tako žre, da še spati ne morem več. Uboga žabica, kaj te pa tako žre? Če lahko kako pomagamo? Ah, moje lepe vile, kako naj vam to razložim? Ugotovila sem, da so vse ostale živali lepše kot jaz. Daj no. Pa so. Vse so prekrite s prekrasnim perjem ali pa s čudovitim kožuhom. Ko se jaz pojavim med njimi, se mi zdi, da se mi vse naskrivaj posmehujejo zaradi moje grde, zelene kože. Kvak, kvak. Grozno nesrečna bom, če ne bom dobila kožuha. Da bi bila kosmata kot medved? Kvak, kvak, kvak. Kvak. Ja, kožuh bi imela, rega, rega, kvak. Nesrečna bom brez dlak, smeje se mi vsak. Rega, rega, kvak, rega, rega, kvak. Koža gola in zelena, to lepota ni nobena. Rega, rega, kvak, smeje se mi vsak. Kaj pa bodo rekle, ko se boš pojavila med njimi, odeta v kožu? Mislim, kvak, kvak, da mi bodo precej nevoščljive. Žabec, ki se doslej ni dosti zanimal zame, bo gotovo padel v nezavest, ko me bo zagledal. Jaz pa mu bom milostno sporočila, naj si poišče kakšno bolj grdo in sebi primerno žabo. Kvak. In kakšen kožuh bi želela, da te pričaramo? Zelenega? Rjavega? Imaš v mislih kakšno drugo barvo ali vzorec?
No ja, če že lahko izbiram, potem se mi zdi, da bi se mi najbolj prilegal lisičji kožuh in to s tigrastim vzorcem, da bo lepši. Pa si čisto prepričana? Ja, ne, okoli rok in nog bi raje imela posebej gosto dlako, ker med tja ne bo zebe. Medvedi kožuh, vijolične barve bi bil najbolj primeren, se mi zdi. Seveda, kakšen domislek. Imaš še kakšno željo? No ja, ja kaj pa vam je, a vas tišči lulat? Ja, malo pa že. Predolgo smo plavali v mrzli vodi. No ja, vi niste tako trjene kot mi žabe. Mi lahko cel dan plavamo v najbolj mrzli vodi, pa nas nič ne tišči lulat. Torej, kje smo ostale? Aha, že vi. Par drobnih želja imam še. Na glavi bi rada imela šop fazanih peres. Ja, in če bi imela še rep kot veverica, ja, potem se mi zdi, da bi bila res najlepša v celem gozdu. Kako izbrano Divja, elegantna in moderna v obenem. Se pravi, tigrast kožuh po telesu, vijolično medvede krzno okoli rok in nog, šop fazanih peres na glavi in zadaj vivjeri čiri. Si čisto prepričana, da je to v redu? Ne bo v redu. Brez rdečih trepalnic ne bom dosti privlačna. Ja, kaj pa vam je že spet? Ah, nič. Predstavljamo si samo tvoje zavistne sorodnike. To bodo gledali, ko se vrnejo domov. Ha, to bodo zijali nevoščljivci. To bo razjali. To bodo izbulili oči. Rega, kvak, opazil me bo vsak. Rada slišala bi vpitje, joj, ti si najlepše bitje. Ti kraljica si živali, za tebi življenje dali. Zdaj pa dosti jica. Res hočeš biti takšna? Seveda, dobre vile, izpolnite mi mojo skromno željo. Edino vi mi lahko pomagate. Potem pa vrš na delo, punce. V krog okoli naše nesrečne žabice. Paličica zdaj te boža, tukaj tigrast,ta bo koža. Na dušesni hopa, dva fazanja modra čopa. Zadaj glej, 1, 2, 3, 4, se veveriči lepšo piri. Na rokah, nogah seveda, barvno krzno od medveda. Rdečih metev nad očmi, sploh ne rabi se mi zdi. Brez teh lepa je za tri, brez teh lepa je za tri. Mi smo dobre gozdne vile, naredile smo vse, da žabico, ki srečna ni, osrečimo do konca dni. No, a ste že gotove? Ja, kaj je spet tako smešnega? To bodo debelo gledali tvoji sorodniki. Ha, to bodo zijali nevoščljivci. Ne morem več, halulala se bom od smeha. Jaz tudi. Gremo se rajati po gozdu. Evo, postelja stana. Mi smo dobre gozdne vile, naredile smo vse, da žabico, ki srečna ni, osrečimo do konca dni. No,
Ja, kje pa so vse? No ja, mislim, da jim je ob moji lepoti postalo nerodno. Nič, počakala bom, da se vrne moji žavi sorodniki in znanci. To bodo gledali, oči jim bodo padle iz jamic, haha. Kvak, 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 kvak. Rega, rega, kvak, opazil me bo vsak. Rada slišala bi vpitje, joj, ti si najlepše bitje. Ti kraljica si živali, za tebi življenje dali. Rega, rega, kvak, kdor ima kaj dlak, kdor ima kaj perja, z menoj se naj primerja. Rega, rega, kvak, rega, rega, kvak, grdove pirnate kosmate, brez sramu lahko priznate, pred vami zdaj stoji kraljica, kosmata žabja lepotica. Kvak, kvak, kvak. Težko je skakati ob vseh teh modnih dodatkih, pa kaj, za lepoto je treba trpeti, pravijo. Kvak, kvak. Kako krasen rep. Kaj pa je zdaj to? O, groza. Rep ima takšen kot jaz, ampak veverica ni. Takšnega nestvora se še živ dan nisem videla. Tiger tudi ni. Mogoče je to kakšna nova vrsta kitajskega čopastega psa. Le ljudje so zmožni skojiti tako nemogoče primerke živali. Hej ti! Kakšen primerek neokusnosti pa predstavljaš? A si res kitajski čopasti pes? Kvak? Nobenega primerka neokusnosti ne predstavljam. Jaz sem vendar žaba. In to najlepša žaba v celem gozdu. Srečna si lahko, da me imaš čast prva videti. Ne morem verjeti svojim ušesom. Žaba! Žaba je rekla. Veverice rep imamo, ne zato, da se bahamo. Repa nimamo za šalo, rep nam služi kot padalo. S repom veter ulovimo, kadar zveje se spustimo. S repom veter ulovimo, kadar zveje se spustimo. Kvak, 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 kvak. Ti si največja zgaga tukaj v gozdu. Ti bom že pokazala. Dobrim vinam bom rekla, da te spremenijo v brezrepo veverico. Boš že videla. Zakaj si si morala zaželeti ravno veveriči rep? Rep najbolj trapasti živali v celem gozdu. Grd je kot kuga in skakati tudi ne morem z njim. Ko bom naslednjič govorila z vilami, bom zahtevala, da mi pricavijo kakšen lepši in manjši rep. Kvak. Kaj za vraga pa sedi tamle? Kvak. Pred teboj sedi najlepša žaba v celem gozdu. Kvak. Kvak. O, poglej ga, reveža. Ni prenesel pogleda na takšno lepoto. Kakšno lepoto? Tako čudnega bitja kot si ti, še svoj živ dan nisem videl. Tako sem se te ustrašil, da je me skoraj kap. Čudno bitje, praviš? Jaz sem vendar žaba in to kosmata žaba. Sem prav slišal, da je to kosmata žaba? Ja, kosmata žaba. Še eno takšno pa ti že pokažem, igličasta vreča ogadna. Kvak, kvak. Igle niso stvar ogabna, igle stvar so uporabna. Iglam pravimo vodice, z njimi se ubranimo lisice. Ko lisica se prikaže, le pod nosom se namaže. Ko lisica se prikaže, le pod nosom se namaže. Kvak, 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 kvak. Jaz bi prosila lisjaka, da me takoj požre, če bi tako idiotsko zgledala kot ti.
Ne morem te več gledati. Izgini mi spred očmi, zgaga vodlikava. Kvak! Kdo se tako krota sodele tukaj za grmovjem? Je to kakšna iznakažena veverica? Kaj? Iznakažena veverica? Ja, a se ti meša? Ali pa odštekan medved? Odštekan medved? So se ti čisto skisali možgani? Lahko je to kakšna izrojena vrsta fazana. Izrojena vrsta fazana? Na to je pa res nezaslišano. Morda je to kakšna prisvojena lisica, kakršne svet še ni videl. O sveta nebesa! Ti si še najbolj trapast od vseh, s katerim sem danes govorila. Jaz sem vendar žaba. In to kosmata žaba krasotica. Najlepša žival pod soncem. Kvak, kvak. Najlepše bitje v vesolju. Kvak. Karkoli si že, za cel mesec me je minilo do hrane, ko sem te zagledal. Sramoto dela vsem živalim v gozdu. Pa še posebej našemu lisičemu kožuhu. Kožuh nosimo zato, da ogreje nam telo. A poglejte, ta sirota, ta v kožuh hodi tak krota. Misli, da je lepotica, če se obliče kot lisica. Poglej, kako se napihuje, kadar nosi perje tuje. Kožuh nosimo zato, da ogreje nam telo. Poslušajte moj nasvet, požarujo bom s kožuhom vred. To je višek. Bom res morala gledati same bedake okoli sebe? Kvak, kvak. Komaj čakam, da se vrnejo moji žabi sorodniki in znanci. To bodo gledali. Že vidim, kako bodo žabci zdihovali od same zaljubljenosti, delali salto v vodo in se metali na kolena pred menoj. Jaz pa jih še pogledala ne bom. Kvak, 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 kvak. Rega, rega, kvak, opazil me bo vsak. Rada slišala bi vpitje, joj, ti si najlepše bitje. Ti kraljica si živali, za tebi življenje dali. Rega, rega, kvak, padel je že mrak. Spake sluza vezelene, tema vas domov prižene. Tukaj čaka vas kraljica, kosmata žavja lepotica. Kvak. Rega, rega, kvak, slišemo plis dolgokrak. Se naj skače in nori zelene krake v zrak moli. Naj bo krak o kraku, polno muh je v zraku. Še poskoke 3, do štorkle prepodi. Skok naprej in skok nazaj, nazaj. Se ritmu razigranemu podaj. In na koncu za zabavo levo, desno skok v travo. Kvak, kvak, kvak. Kaj je neumneži? A me ne poznate več? Jaz sem vendar Rega, samo da sem postala malo lepša. Malo lepša? Takšna si kot kakšno strašilo. Pravi, da je lepša. Kožuha se mi poda. Otroke bi lahko strašili z njo, kvak. Padla je z glavo na beton. Kvak! Nevoščljivci! Nevoščljivi ste mi, ker sem jaz tako lepa. Nihče od vas nikoli v življenju ne bo imel tako lepega kožuha, kot ga imam jaz. Saj ga tudi nočemo.
Ni lepšega, kot je zelena, lesketajoča koža. Največja ogaba je kosmata žaba. Ti, žabec, ti, ki si že prej rad gledal za menoj. Ti povej, da sem zdaj najlepša žival na zemlji. Trapa, če sem te kdaj rad pogledal, je bilo to zaradi tvojih svilenih zelenih krakov. Zdaj pa si zakrila s temi ogabnimi kocinami, kvak. Ogabnimi kocinami? Kvak! Vam bom že pokazala, spake zelene, štorkle naj vas požrejo. Kvak, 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 kvak. Ogabnimi kocinami je rekel. Kvak. Res je, kožuh je zakril vse moje zapeljive obline. Na to sploh nisem pomislila. Postala sem brezoblična kepa z najbolj ogabnim repom, kar jih obstaja v vesolju. Fuj in fej. Prekrasna noč. Prekrasna noč za res. Zrak je še vroč. Ravno prav za igro in za ples. Mi smo dobre gozdne vile, jezeru smo se umile, veter nam suši lase, pesek nam slepi roke. Je še kdo nesrečni? Slabe volje ali tečen? Smo dobre gozdne vile, naredile bomo vse, da tiste, ki jih kaj teži, osrečimo do konca dni. O, poglejte, žabica! Prav otožna se mi zdi. Žabica, brž nam povej. Kaj na srcu ti leži? Žabica, brž nam povej, kaj na srcu ti leži. Če ste ve dobre vile, sem jaz likalnik. Hej, kaj pa je zdaj to? A ti nismo izpolnile tvoje najbolj goreče želje? Nam nisi rekla, da boš brez kožuha nesrečna vse svoje žive dni? Rekla. Kdo pa je vedel, da je gozd poln bedcev, ki nimajo pojma o lepoti? Teh tlak sem tako sita, da bi si jih najraje vse populila. Čisto nič nisem srečnejša v tej kosmati opremi. Bi bila spet rada takšna kot prej. Še ta hip me odčarajte. Prosim, lepe vile. Kvak, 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 kvak. Rega, kvak, smeje se mi vsak. Revica sem si želela, da bi kožuh lep imela, saj že od nekdaj sem zelo trpela, ker so vsi ostali se z dlakami bahali. A storila sem napako, se oblikla v to navlako, ki se žabam ne poda. Ker nasprotju je z naravo. Vsak zdaj norca me ima, vsak ste zdaj mi krohota. Pravi si, da sem ogaba, dlako imam uboga žaba. Rega, kvak, smeje se mi vsak. Si le spregledala, da se s tu imperij nima smisla bahati? Takoj te bomo očarale. Ker vemo, da boš potem najsrečnejša žabasta žaba na svetu. Kvak, komaj čakam, da se znebim te gnusove, ki prekriva moje prekrasno zeleno telesce. Paličica zdaj te boža, spet zelena buta koža, na duši si hopa, vročta grda modra čopa, zadaj glej 1, 2, 3, repa težkega več ni. Kaj smo rekli še seveda, prostem, kar znam od medvina. Nikoli
Nikoli več si ne bom želela, da bi bila podobna ostalim živalim. Dati smo ti morali mehno lekcijo, brez tega nikoli ne bi bila zadovoljna s tem, kar imaš. Hvala za poduk. Upam samo, da me moji žabi sorodniki in znanci ne bodo preveč zafrkavali, ko me bodo spet videli. Kje pa? Veseli bodo, da so spet stara, zelena rega. Kvak, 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 kvak. Res sem srečna rega, kvak, spet zelena in brez dlak. Kdor je srečen z mano, zapleše žavi dolgokrak. Rega, rega, kvak, plešemo ples dolgokrak. Vse naj skače in nori, zelene krake v zrak moli. Naj bo krak od kraku, polno muk je v zraku. Še poskoke 3, do štorkle prepodi. Skok naprej in skok nazaj, nazaj. Se ritmu razigranemu podaj in na koncu za zabavo levo, desno skok v travo. Kvak, kvak, Kvak. Meni so se danes zgodile čisto druge stvari. Nekoga sem spoznala. Raja, dragi. Kaj? Po tvojem srečanju, da že kličeš dragi, ti si pa Filipa. Ne, da komu je ime. A veš, kakšno oči ima. Pa motico mi je pokazal. Kakšno ljubimstvo. A veš, kakšne mišice ima. Pa fujno, ko se pogovarja. Takšne no, kako bi nekla. Ti si se zatreskala, Jagoda. Kdaj se pride domov? Kje si bila? Sej še ni tako pozno. Z Ireno sva šli pa avtograme. K Bončiju. Dupe v oči! Zakaj nisi čakala z Marinko? A se tako sklovila svojo mlajšo sestro? Ja, pa z enim fantom se je pogovarjala. Je pokazal mišice. Tiho boli smrklja. Sploh me ni registrirala, ko sem hotela povedati, da greva z Ireno po avtograme. Samo zamahnila si z roko. Ja pa kaj še? Čisto lepo sem pomahala. Ne prepirajte se, punci. Jagoda, ati ima prav, po noči ni vano biti dolgo zunaj. Jaz imam zmeraj prav. O tem ni dvoma. Ti si je navaden terorist. 6 dni, se ni pa že komplicirala. Jagoda, tako se ne pogovarja z očetom. Sedi in lepo povej, kje si bila. Točno tako. Kje si bila? Sej sem rekla, da sva šli z Ireno po avtograme.
Ni treba tako skrbeti, se nisem več otrok. Za mene si še globoko v plenicah, to sem ti že povedal. Jaz sem že globoko mesec v Berlinu. Ti tega ne boš ne veš, ker si ves čas samo v službi. Mami! Kaj pa je zdaj to? Pomirice, Ati, pomirice, vse je vse v redu. Jagoda, prisedi, da se pogovorimo. Jaz se nimam kaj pogovarjati. Šla bi spat, če lahko. Lahko! Ne pozabi, da sva za jutri dogovorjena. Nisem pozabila. Maminka, 2 avtograma imam. Enega zate, a ga hočeš? A mi ga res daš? Avtogram od Bonča. A lahko grem s tabo v sobo? Lahko. Lahko noč. Joj. S 3 ženskami je pa res težko. Sprijazni se. Zavedati se moraš, da Jagoda ni več otrok. Ja, se vem, samo skrbi me. Se veš, kakšen je danes svet. A greva pogledat poročila? Se mi daš ljubčka?
malo morje. Ja mislim, da je to vse. Kaj pa hočete? Veste, naša punca gre po gimnaziji študirati arhitekturo. Doma imamo kar veliko pisalno mizo, ki je nameščena pod oknom. Na arhitekturi pa tudi v gimnaziji bo treba veliko presedeti na stolu. Tega že imamo, takšnega z nastavljivim naslonjalom. In veste, naša punca potrebuje tako pravo, za resno namizno svetilko. Takšno za načrtovanje. Mislim, da vem, kaj potrebujete. Tale v vidu? Jo že vidim, ta bo prava. Zelo dobra prodajalka ste. Pohvalil vas bom pri vodji oddelka. Jagoda, tukaj imaš denar. Počakaj, da ti to zavijejo in plačaj. Saj je to tvoja svetilka. V pritličje skočimo trafike, tobaka mi bo zmanjkalo. Arhitektka boste? Ate Brunje, še sploh ne razmišljamo o poklicu. Jaz pa že, a bo pri oknu, da mi bo svetila v noči in mi kazala pot do tebe. Si me prestrašil, kaj pa ti tukaj? Moral smenjati baterijo za babični slušni aparat. Slabo sliši bakica, skozi moram iti pri njej. Izvolite, gospod. Na blagajna 7%. Številka 7 je pa pravlično število, a ne? Princeska Jagoda in njen princ. A vedno take stresaš? Hvala lepa, gospa, in nasvidenje. Nasvidenje ne vam dobro služi, svetilka namreč. Upam, da bo res. Ko bo žanica puč, pa jaz zamenjam, nasvidenje. A te lahko še povabim na eno kavico? Ne, moj ati me že čaka v pritličju. Dobro, pa drugič, a še drži za popoldan? Ja, in da se ne boš naveličal čakati. Če te po 100 letih ne bo, se bom razočaran vrl v stolpnice. Raj, adijo. Ljubice pod oknom, radi pride mase keramo. Z deklico se pogovarja, dokaj ni na oči zor. To je zvedel oča stari oča sivi mož. Tregal svojo lepo hčerko in svaril jo je rekoč. Ako boš pri oknu stala, kada mimo hodil bo, ak po noči govorila in jo z njim razvala boš. Hišo budem ti ogradil, zidal zid bom krog in krog, spustil bom okoli hiše, sultanada lajal bo. Stari hišni bom ukazal, da bo spavala s teboj. Čerka je govorila, te besede mu rekoč, stari oča, ljubi, oča modri mož, dojko bo za zid prinesel in hiša za beseda kuha kuh. Hiš na meni dal me moti, pisma plača na oko. Ako hočete, da ne pride, več pod okno ljubimo, za ženico, da je se drago ljubi oči mjeru. Kateni, čas vidi, da pravi, posuje, da tata ne bo postavil. Starica, pesem govori o tem, kako oče svari svojo hčerko pred sluncem, ki bodi pod okno. Stare zgodbe, ki se ponavljajo, moj ati je tisti. Kaj je to? Moj Tagebuch, pišem Tagebuch. Tebi ga pokažem, ker sem moja največja prijateljica. Mein lieber Vater, wo bist du jetzt, wo ich dich am meisten brauche? Du hast gesagt, du kommst nach Hause und dass wir bald zusammen wegfliegen werden. Obwohl du nicht gehalten hast, bin ich dir nicht böse. Uns beiden mit der Mutter geht es gut. Das Lernen der Fremdsprache fällt mir schwer, aber meine Mitschülerin Jagoda hilft mir. Sie ist meine beste Freundin. Es wird alles noch gut werden. Jeden Abend schaue ich in den Himmel. Wenn es heute ist, sehe ich
Sterne und weiß, dass ein Stern du bist. Nach deinem Absturz hast du dich in Sternenstaub aufgelöst. Der Wind hat dich ins Weltall geweht und dich dort zu einem Stern zusammengesetzt, der jetzt für mich strahlt. Das ist so, ich weiß das. Und neben dem Bett habe ich ein Foto von dir als Pilot. Ein schöner junger Mann, der mein Vater ist. Du bist noch immer mein Vater, nur dass du dich in einen Stern verwandelt hast. In einen Stern, der für mich strahlt. Ich habe dich so lieb und weiß, dass wir einmal zusammen wegfliegen und nie anhalten werden. Mutig werden wir beide den Steuerknüppel halten, den wir nie auslassen werden. Glaubst auch du, dass unser Leben ein einziger langer Flug ist? Ich wünsche mir, dass ich die Schule so schnell wie möglich überfliegen werde. Wieso? Weil ich mir meinen Beruf ausgewählt habe. So wie du werde auch ich Pilot. Es zieht mich in den Himmel, zu dir. Im Weltall könnte ich dich als Anhalter mitnehmen. Gemeinsam werden wir alle Galaxien und unendlichen Wege ergründen. Langsam werde ich einschlafen. Ich vermisse dich, Vater. Lass du mich heute Nacht ohne Sternschnuppe herabfallen. Bis bald. Slavica. To je pa zelo lepo. Nekaj bi se potrudila, da prevesti pisati v slovenščini. Mislila biti pri kakšni šolski nalogi, nekaj pa tudi že znaš. Bom Jagda, v veliko pomoč mi. Zate, za mojega očeta in predvsem pa zase. Ljubim. To vidiš, Talca, da ti je dobro. Zdaj pa moram iti. Dragi me čaka na ulici, večermo pa biti doma. Jagoda, pa pazi na se. Bom, ne skrbi, malo še povadim. Adijo. Adijo. sem se srečal z očetom, sem kar razočaran. Sem ga nagovarjal, da bi čez počitnice prišel k njemu, pa je rekel, da je to nemogoče. Zdajšnja žena ne sme zvedeti zame, drugače sem si vse skupaj predstavljal. Mislil sem, da se bova ujela. Rekel je, da pride še enkrat mimo, če bo imel čas. Spil je 5 konjakov, dal malo denarja in odšel. Pa še 2 matematika, popravnega bo imel. Ah, ne, če ga do zdaj nisi poznal, ne smeš biti tako razočaran. Tako pa če v življenju, ne bom ti pomagati. Vse je v redu. Oj, drago Mika! Živijo Neč! Neč, skozi čas sva se pogovarjala, če bi mi trije danes po pouku zabetonirali spominsko tablo 8.A. Slavica je menda naredila zgornji kalup nekaj v zvezi z vesoljem in o zvezdi. Pa res? Kosi se čisto nato padel, je rekel, da je po internetu zasledil članek o prihodu vesoljcev.
vesolju še več odličnih del. Slanica zdaj predirata eno hudo knjigo o moderni fiziki. Jaz nič ne štekam. Bova midva beton zmešala. A si za? Veš, da sem. Jagoda, prideš popoldan do mene. Matematika mi ne gre, bi mi par stvari razložila. Ja, lahko, kdaj pa? Ob 6 bi šlo. Dogovorjeno. Nec, a greva do Kosiča preden zvoni. Je rekel, da bi se rad nekaj s tabo dogovoril. Ja, pojdiva, adijo, Jagoda. Adijo. O, Jagoda, kaj dva te osvajata? Ah, nekaj bodo betonirali. Se res izgledata kot dva zidarja. Ne bodi žaljiv, dragi, ki pa si bil zadnjič. Nisem mogel. Moral sem iti v lekarno, po tablete, pa čečke in jurice. Skozi mora biti pri bakici. Stara gospa je že. Lepo, da ji pomagaš. Čakaj! A se lahko dobiva po šoli, v parku te bom čakal. Res? Sem mislila, da si že pozabil name. Po 6 uri pridem, to je ob pol enih. O, se čakam. Adijo. A že dolgo čakaš? Niti ne, kaj imaš v mapi? Slike za opisno oblikovno. Nekaj imam doma, nekaj pa tudi v šoli na razstavu. Pokaži, da strokovnjak poda oceno. Tale soja ti je pa ful uspela. To je sova, tipček. Pa pustiva tole. Nisem čakal na to. Daj mi malo soka. Sicuro, torča!
naraščanja in seveda učenja. Veselim se, da ste vsi uspešno izdelali šolanje. Še posebej pa se veselim, da je Stavici uspela po slovenščini in Necu po matematiki. Vsak med vas se odloči za poklic. Tisti med vam, ki ste se že odločili, bi se želela veliko sreče in volje pri šolanju. Tistim pa, ki se še niste odločili, da bi bila vaša izbira čim bolj pravilna. Vidim, da se nihče ni odločil za poklic učitelja. Zelo pametno. Tako, ne bom vas več mučila. Jutri zjutraj gremo na končni izlet v Benetke. In opozarjam vas, nobenega alkohola in nobenih cigaret. In od 10 mir in tišina. Točno tako, Milec. Za danes ste prosti. Jutri zjutraj pa v Benetke. Res da ne vem.